Ob sodnikovem žvižgu so zbrani vsi poznani. Neverjetno, žar legenda peseniča s postavitvijo, tri perutničke v obrambi, trije šampinjoni v konici napada. Joj, ne moram več. Ni panike, lahko jaz. Si za šampinjone pečene! Si za šampinjone pečene! In za koga navijamo? Nezi srče, gledam. In vedno je tam tudi žar legenda, ki lahko s svežimi in kakovostnimi izdelki iz Lidla zadovolji vse goste. Lidl, preprosto več za vas.